Habe ich dich im Fernsehen gesehen. Du bist da gut. Ja? Ja, gut, gut. Habe ich gar nicht gewusst, dass wir ins Fernsehen kommen, aber bei so prominenten Bekannten. Kommst du ja, mit mir immer? Nikoli nismo in ne bomo zabeležili, dopustili, da bi zgodovinarji in kronisti za Perutnino Ptuj kjerkoli, kdajkoli zabeležili, da prihodnosti ni znala graditi na svoji preteklosti in da izkušnje ni vključevala v svoje razvojne strategije. Ta prihodnost se je začela že z davnega leta 1905, v mesecih, ko je Einstein postavil svoje. Danes sem skupaj s mojimi sodelavci, zadružniki, ponosen na koncert, katerem smo bili, kot tudi našim poslovnim gimnazijam. Priključevali ste se v različnih obdobjih in okoliščinah, vendar vedno na Kaj je to posebno?
glavnega v Perutnini, da je obstala 110 let, koliko je vredno večjih uspehov. No, res je, da danes praznujemo 110 let in to sem prepričan je velik dogodek za podjetje, ki se ukvarja za takšno dejavnost, kot je naša primarna. In mi smo v teh 110 letih pravzaprav eni od sokreatorjev nekih novih trendov v tej industriji in pa novih okusov. Bili smo brez dvoma prvi v Evropi, ki smo skreirali salamo samo iz piščančjega mesa, to je polisalamo. In danes je to ena od verjetno najbolj razpoznavnih tovrstnih salam v Evropi. In sigurno je v tej na eni strani tkano velika odgovornost naših sodelavcev pod principu kakovosti, kajti kakovost izmere ena od najpomembnejših vrlin našega delovanja. In na drugi strani seveda je skrajno pomembno, da mi v to salamo dajemo samo sveže, najkvalitetnejše piščančje meso, dodano z okusi za čimbami in seveda s tem moram reči smo očarali potrošnike od otrok do visoke starosti in posebno sem vesel, da pravzaprav ne samo v Sloveniji, marsikje tudi v tujih državah je poli sinonim za visoko vredno, zdravo, prijazno, zabavno salamo in to bomo tudi nadaljevali naslednjih 100 let. Ponašate se tudi eni redki ste, ki imate dolgoročno pogodbo z McDonald'sem. Koliko let že pravzaprav sodelujete z največjo prehrambeno firmo na svetu? Moram reči, da Perutnina seveda je dobavitelj McDonald'sa in zato je seveda zadovoljno, da je, vendar to ni, bi rekel, najpomembnejša ali pa edina naša opredelitev. Mi seveda z McDonald'sem delamo tam od 90-ih let. Resnica pa je, da smo seveda silno ponosni, da imamo vse certifikate, ki jih zahtevajo najrazličnejši kupci in potrošniki v Evropi, ne nazadnje tudi zunaj Evrope z halal certifikatom. Odgovarja seveda to naši filozofiji, da želimo seveda delati s tistimi, ki so najboljši, s tistimi, ki so tudi najbolj razpoznavni. McDonald's je en seveda od takšnih, ki ta predikat ima. In sigurno je tudi odraz tega, da je McDonald's v nas spoznal, da smo proizvajalec vredni zaupanja in pa seveda konstantnega nadzora kakovosti in visokih parametrov odgovornosti do proizvodne hrane. Varnost, kakovost, sledljivost so vaš slogan. Kako pravzaprav nadzirate proizvodnje, koliko izdelkov gre dnevno iz Perutnine? Torej, res je, našo kakovost razumemo seveda tako v odnosu vse proizvodnje in pa seveda odnosu do potrošnika in do kupca. Torej, mi v hišo vse, kar sprejmemo kot surovino ali kot embalažo, kontroliramo skozi lastne službe nadzora kakovosti in pa lastnega kemičnega in mikrobiološkega laboratorija. In ves proces, ki teče v Perutnini vsak dan od zjutraj do večera, je pod nadzorom naših strokovnih služb, tako tehnologov, službe kakovosti, nadzora kakovosti, laboratorijo in pa seveda nacionalnih inštitutov, nacionalne veterinarske uprave z svojimi inšpektori in svojimi laboratoriji. Mi v tej, bi rekel, v tem kontinuiteti seveda skrbimo, da je nadzor kakovosti res konstantni in velik in zato je seveda naš monitoring, naš način nadzora bistveno močnejši, kot ga to zahteva seveda regulativa države tu ali pa druge, kjer svoje proizvodne počenjamo in zaradi tega smo seveda prepričani in sigurni, da vsak dan teh približno 200 ton izdelkov, ki iz naših hiš, ne samo iz Slovenije, gredo med potrošnike, so seveda najbolj varni, najbolj sigurni in seveda z veliko odgovornostjo se podpišemo na te izdelke. Danes ste šli čez vseh 110 let, seveda slišali smo, kako je Perutnina rasla, ampak vseeno v kakšne kondicije, v kakšnem stanju je droga. Jaz moram reči, da sem ponosen in zadovoljen, da nam je uspelo v vseh teh letih tudi po krizi, ne nazadnje samo Perutnini, ampak tudi svetovni 2008, svoje poslovanje stabilizirati. Danes Perutnina stabilno posluje, je v zelo dobri kondiciji in seveda zadovoljuje tako svoje dobavitelje, svoje zaposlene in potrošnike vsak dan za vsem tistim, kar od nas to pričakujejo. Torej, Perutnina je v odlični kondiciji. Kje vidite Perutnino v 120. obletnici obstoja? No, jaz moram reči, da sem imel veliko srečo, da sem otvarjal jubileje 90, pa 100, pa danes 110 let. Ali bom na 120 letnici seveda odvisno od najrazličnejših dejavnikov. Jaz seveda pa vidim Perutnino brez dvoma, tudi na 120 letnici
vsaj tako, ali pa sigurno še boljšo kot je danes. Torej, jaz sem prepričan, da če bi vsi skupaj imeli to veliko srečo, da bi mi uspeli polisalamo tako dodelati, da bi si podaljšali življenje krat dva, bi bil najbolj srečen, če bi se dobili tu na 220-letnici in seveda to potrdili vi in jaz. Omenili ste 22 trgov že in da dejansko se rast je bila največja v zadnjem desetletju. Kaj pravzaprav to pomeni? Pred 100-letnici ste dejali, da imate za 20 milijard oziroma 40 milijard letno prometa in poslovanja. Tole je zdaj krat dva, krat tri v primerjavi z 100. obletnico. No, mi zdaj seveda delamo 275 milijonov evrov na leto, torej te milijarde moramo malo vzeti v drugačne številke. Milijarde so seveda lahko, če štejemo valilna jajca, če štejemo kilograme krmila, če štejemo kilograme izdelkov, jih lahko naštejemo v milijarde. Res je, da smo mi zadnja leta kar rasli na novih trgih in pridobili nekaj izjemno pomembnih trgov, ne samo naštejemo mogoče štiri. Ne. Mi smo pomemben, da ne rečem, skoraj da najpomembni dobavitelj perutninskega mesa na švicarsko tržišče od zunanjih dobaviteljev. Biti v Švici z izdelki je najzahtevnejše, kaj je Švica ena od najbolj rigoroznih držav na kontroli hrane v Evropi. Torej, mi smo tam pomemben dobavitelj. Mi smo pomemben dobavitelj na Švedskem, ki je tudi izjemno rigorozna pri svojih principih sanitarnega nadzora in nadzora kakovosti. Mi smo pravzaprav tudi največji dobavitelj perutninskega mesa od zunaj v Avstriji, kar je tudi seveda izjemnega, bi rekel, zahtevnega dela in ne nazadnje, mi smo v zadnjih letih ali pa v zadnjem dveh letih uspeli zopet nazaj si priboriti del na arabskem polotoku, smo začeli delati zopet na arabskem polotoku z našimi izdelki, ne z mesom. In verjamem, da je to tudi potencial, ker bomo na naslednjih letih rasli. Samo rabimo na eni strani malo miru, ne, pa malo sreče. Hvala. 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 Perutnina Ptuj je zelo pomembna, zelo pomemben gospodarski subjekt za Ptuj, za mestno občino Ptuj. Kako pomemben gospodarski subjekt je to, ki seveda sedaj praznuje 110 let svojega obstoja? Ja, perutnina Ptuj praznuje 110 let od začetka perutninarstva na Ptujskem. Je najpomembnejša gospodarska firma v naši občini. Na eni strani kot zaposlovalec, samo Ptujčan zaposluje tam več kot 1500. Izredno pomembno je tudi za naša podjetja, manjša in pa za obrtnike, ki seveda najdejo v njihovih obratih delo. Je pa tudi zelo pomembno tudi kot sponsor in tiste podjetje, ki tudi vlaga v turizem in pravzaprav razvija turizem v Tujskem. Vi ste gospodarstvenik, zanima me iz tega gospodarskega vidika vseeno velike številke, veliko zaposlenih, veliko energije, da pride do takšne sinergije, do takšnih uspehov. Ja, to je ena izjema, moram reči. Ne, v 110 letih pravzaprav niso doživeli nobenega resnega padca, podjetje je vedno raslo. To pomeni, da so vodstvene strukture vedno imeli neko vizijo, kaj hoče iz podjetja narediti. Pravočasno so se odločali za to in so videli, da slovensko tržišče ni dovolj veliko za njih. Obrnili so se najprej na jug, tam ustanovili svoje podjetja, potem pa seveda tudi na sever, kamor prodajajo svoje izdelke. In mislim, da je Perutnina Ptuj ena redkih blagovnih znamk iz bivše stare Jugoslavije, se pravi slovenski, ki je v teh državah še vedno cenjena. Morda še vprašanje, na kakšnih področjih vse sodeluje mestna občina Ptuj s Perutnina Ptuj in na kakšen način? Se pravi, vsekakor je zelo pomembno sponzorsko področje, tu Perutnina Ptuj sponzorira recimo nogometno šolo Poli, številne kulturne in druga društva. Tu je zelo pomemben Poli, se pravi maraton, kolesarski maraton, ki pritegne v mesto 3, 4, 5, 6 tisoč ljudi, kar je za mesto seveda zelo pomembno. Naša naloga pa je seveda, da to potem tudi izkoristimo. Še tole vprašanje. V svojem nagovoru ste poudarili, da je trenutno kar nekaj pomembnih vprašanj odprtih. Lahko ponovite tiste vprašanja? Ja, seveda, mnogi se sprašujejo, kaj bo s perutnino sedaj, ko so prišli novi lastniki. Seveda je tu prisoten strah tako tisti, ki so dobavitelji perutnine, ki nekaj delajo v perutnini, kot tudi zaposlenih, ali se slučajno ne pripravlja kakšno zaprtje obrata, ali bo prišlo do zmanjšanja števila zaposlenih. Mnogo ljudi zanima, kaj bo s Ptujsko kletjo.
Namreč povejo mi, da ob koncu druge svetovne vojne so klet zazidali, da arhiva ni izginila in tudi sedaj ne bi želeli, da bi izginila. In podobna vprašanja tudi glede smradu in tega, ampak z Perutnino tu imamo dobre odnose, imam dobre odnose, ker sem zdaj pač eno leto tukaj. O vseh odprti vprašanji se tako je pomenjima z predsednikom prave in do zdaj smo vse rešili. Super.